Andraš Kores, Mikloš na Dravskem polju. Ja, še igram vedno. Kje pa igraš? KK Mikloš na Dravskem polju. Ja, imel sem malo zdobušno tehnično zadnje. Ja. Kaj pa drugo tehnično? Se nekaj sodniku, da ga bomo vuni čakali po tekmi. Pejaset. Vem, vel sem, da ni še tako razvita ta scena v Sloveniji, pa pač sem imel občutek v sebi, da sem pač kar dober, pa sem jaz zdala, da imam velike možnosti, da stopim v reprezentanco. Pa sem kar šel tako, da vnut prišel, nič kaj manj. Ja, pač to je neka čast, da greš, da zastopaš barve svoje države, pa super občutek je. Fanti so super zadružiti, pa tako vreva ekipa smo. Na najvišjem nivoju, ko bi lahko bliže, nismo. Samo v teh dveh tednih se mogoče malo bolj približamo, pa pol lahko presenetimo kakega velikana na evropskem, pa ga zmagamo. Drugače pa smo tako kar vreo nivo smo, samo še nismo na max potential, če bi tako rekel. Prvo, da prijemo iz skupine, pol pa dalje, da čim dlje prijemo, čim dlje možno, da prijemo.